Hvaležno pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Ne vem, če ste danes že preverili trike dvojni ve klepet ob kavi.si, ampak če ste, ste lahko zvedeli marsikaj zanimivega. No, tokrat pa bomo z Davorjem iz Vile zdravja in s prijateljico Nino pravzaprav govorili o cirkulaciji in mikrocirkulaciji, o prekrvavitvi. In zakaj bomo govorili o tem? Ja, veste, ljudje, ne, zadnje čase, kar precej smo po pisarnah, pa malo sedimo, pa vse te zadeve in so, posledice so, ampak to pomeni, da se treba soočiti z njimi, najdete rešitev in poštimati to, da bi bili zdravi, srečni, zadovoljni. A ni to cilj vseh? Ampak brez nič ni nič, se veste, kako gre. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Živjo. Torej, cirkulacija, prekrvavitev, to je ena in ista beseda. Ja. Super, odlično, me veselim. Kako in zakaj je pomembna? Prekrvavitev v telesu. Tako. Je pomembna, ja, če pogledamo logično, preko krvi do organov, celic in tako naprej prihajajo hranljive snovi. To je prva stvar, se pravi hrana za naše celice, potem voda, najpomembnejše kisik do teh celic. Če je prekrvavitev poslabšana oziroma nekje zablokirana, seveda organi ne dobijo zadostne količine teh hranljivih snovi in ne morejo normalno funkcionirati. Se pravi, lahko ti ful fajn futraš telo, ampak ne bo prišlo vse to dober do ta pravih delov telesa. Dajmo si tako predstavljati. Predstavljajte si, da imate hišo na samem. Ja. In do tam pelje ena cesta. In to cesto zasuje plaz. Mi lahko vsak dan pošljemo en kombi hrane, en kombi vode do te hiše, pa nikoli ne bo prišel, dokler ne bomo ceste spucali. Je tako? Je res tako. Ne? Torej, najprej morajo biti ceste po telesu odprte, potem pa lahko vnašamo vse dobro noter, ampak potem tudi ponavadi pogruntamo, da tega sploh ne rabimo, da smo imamo že dosti tega. Zanimivo. Ja. Kako pa se recimo kaže na fizičnem nivoju, da ni fajn prekrvavitev? Lejte, ko nekje ta prekrvavitev ni v redu, zdaj pač mi ločimo med, se pravi, dvemi deli ožilja. Prvo je glavno ožilje, ki ga vsi poznamo, ne? To je arterije in pa vene. Imamo pa tudi mikrožilje. Mikrožilje so pa kapilare, te drobne žilice, venule in tako naprej, arteriole in tako naprej. Ne? In takrat govorimo o mikrocirkulaciji. Takrat govorimo pa o mikrocirkulaciji. Okay. Ne? In ravno nad področju, se pravi, nas v sferi te mikrocirkulacije poteka izmenjava snovi med se pravi v celice in iz celic, se pravi dovajanje hranljivih snovi v celico in pa odplaka teh odpadnih snovi iz celice. Govorimo o celičnem metabolizmu. Ukolikor je to mikrožilje oslabljeno oziroma na nekem nivoju ne deluje, seveda ta celični metabolizem ne poteka, celice začnejo propadati, tkiva začnejo pešati, ne? In organi poslabšano opravljajo svoje funkcije. In prihaja do razvoja kroničnih bolezni. To ne pride čez noč, ampak se to razvija leta in leta. Ok. Se pravi, kako mi prepoznamo, da je naša cirkulacija ali mikrocirkulacija slaba? Kakšni so znaki? Recimo, prvič lahko pride do prvi znak, ki ga občutimo, recimo lahko poslabšen dotok kisika v možgane, kar pripelje do glavobolov, migren lahko tudi. Ne? Odvisno na katerem delu se to dogaja. Če gre za preslabo prekrvavitev srčne mišice, govorimo seveda o angini pectoris. Ukolikor gre za preslabo prekrvavitev na prebavnem traktu, ne poteka absorpcija snovi iz črevesja v organizem, predvsem na področju tankega črevesja in prihaja do pomanjkanja mineralnih snovi, rudnin in tako naprej, se pravi v telesu vitaminov in v bistvu vse, kar vnašamo noter, gre direktno v WC. Kaj pa to, kaj imamo ženske skozi mrzle noge? Tudi to. Tudi to je znak preslabšane cirkulacije, seveda potem tudi nizek tlak in tako naprej. Ne? To je lahko tudi posledica preslabega, se pravi prešibkega srca, preslabe prekrvavitve srčne mišice in tako naprej. Moramo se zavedati, da denimo, če primerjamo glavno ožilje in pa mikroožilje med sabo, glavno ožilje, tako kot smo rekli, arterije in pa vene enega človeka, če bi jih takole zlepli skupaj v dolžino, ne, bi merile tam nekje med 5 in 7 kilometrov. Samo glavne žile. Če bi pa kapilare, se pravi to mikroožilje, zlepli skupaj, bi pa znašalo v dolžino približno 100 tisoč kilometrov. Se pravi, kot da bi šel 2,5-krat okrog zemlje z mikroožiljem enega samega človeka. Imamo pa en problem.
Namreč klasična medicina, uradna, se pa ukvarja samo z glavnim ožiljem. Aha. In ima tudi diagnostične metode, ki preverijo samo glavno ožilje. Z mikroožiljem pa ne. Aha, razumem. Ampak sodobna tehnologija je napredovala do te mere, da obstajajo možnosti in načini, da spodbudimo tudi mikrocirkulacijo. Tako. Zdaj, ugotovili smo, kateri so torej tisti fizični vidiki, kadar gre za slabo prekrvitev glavnega ali pa tega pomožnega mikroožilja. Kako pa recimo na mentalni ravni? Ne? Se tudi tukaj pozna recimo pri človeku, če ima slabo prekrvavitev, njegov um slabše deluje zaradi tega? Ja, dejansko deluje slabše in pa tudi počasneje, ker recimo že, če pogledamo proces učenja, fiziološki proces in ravno zaradi tega je ključno, da so možgani v optimalni formi, da so si pripravljeni zapomniti več informacij in jih tudi obdržati v sebi. Recimo, če se učimo tujega jezika, je seveda ključno, da naučenega ne pozabimo. Zanimivo. Se pravi, kako pa lahko ugotovimo, da imamo slabo prekrvavitev, recimo tako v počutju, v mentalnih sposobnostih, kaj, ne moramo se zapolniti stvari ali kako pozabljamo? Tako, ja, oziroma večkrat moramo slišati isto stvar, da si jo zapomnimo, pa potem res, tako kot ste rekli, pridobljeno znanje zelo hitro pozabimo, oziroma uporabljamo kratkoročne oblike pomnjenja oziroma se učimo na pamet, kar seveda ni smiselno, tako da informacije v tem primeru ne ostanejo dolgo v možganjih. Zanimivo. Dejansko je logično, ampak nisem pomislila na to, da slaba prekrvavitev vpliva tudi na umske sposobnosti. Tako, na vse organe, tako kot je rekel kolega, vpliva in seveda tudi na možgane. Tudi na možgane. No, jaz sem zdajle, ko so bili aktualni ti skoki, pa vse te zdeve, sem prej vse gledala. Ne? Kašen fokus, ne, ki si ga videl, ne, prednji on to štartal. To se moraš res natrenirati, tako, psihofizično, pa letiš, pa te zadeve, to ni kar tako, ne? Definitivno. In, lejte, tukaj je zelo pomembna, se pravi, optimalna koncentracija, optimalna zbranost, možgani in celo telo morajo delovati na tistih 100%, ne, seveda, potem je tudi manjša zmožnost poškodb mišic, ne? Povečan dotok kisika v mišice, kar pomeni večji performance, se pravi izvedbo, ne? Boljšo in tako naprej. Ne? A je tudi on uporabljal kakšno napravo iz sodobne tehnologije, naprave za sodobne medicine, za namene zdravja? Ja, dejansko je on uporabljal, to bo kolegica bolj povedala, Vitalife, pač magnetno-resonančno stimulacijo, s katero seveda povečamo to cirkulacijo v telesu, kjer dejansko razlepimo te zlepljene rdeče krvničke, ki se lepijo v grudice in zaradi tega tudi pride do slabše cirkulacije. Potem se razširijo žile, ne, in dejansko se spodbudi ta cirkulacija na mikronivoju. In, seveda, to je potem sklop enih zadev, se pravi optimalen trening, boljša možnost treninga, boljša možnost koncentracija, optimalna prekrvavitev celega telesa. Ampak kaj pa naredi v bistvu magnetno-resonančna stimulacija? Ne? Zdaj smo rekli, da pač to razdeli, ne? Da vsaka posebej dela v svojem polnem zagonu, ampak a ti to čutiš med terapijo ali pa karkoli? Čuti se zelo nežno. To so zelo nežna magnetna polja, ki prehaja skozi cel organizem, deluje pa na vsako celico posebej, se pravi tako na kostne celice, hrustančne celice, ožilje, mišične celice, tkiva in v bistvu poženejo celo telo v nek zagon, no? Bom rekli, zakurijo to mašino. Ne? Dejansko je problem pri mikrocirkulaciji ta, kot smo rekli, 100 tisoč kilometrov ožilja. Tega ne poganja več samo srce, zato ker bi bilo to fizično nemogoče. Ampak imajo mikrožile en svojstven način in temu se reče vazomocija. Vazomocija pomeni, da se te žile krčijo in stiskajo in s tem tudi poganjajo to cirkulacijo na mikronivoju. Mm-hmm. Problem je v tem, da to krčenje žil poteka pri zdravem mladem človeku približno 30-krat v 10 minutah, se pravi 3-krat na minuto, medtem ko pa pri starejših ljudeh se to zniža do samo enkrat v 10 minutah. Ne? Aha. Ja. Ne? A je to tista stvar, ki sem jaz bila pri vas? Tudi to, ja.
tudi to. Pa v bistvu tista blazina in manjša blazina, kjer je pa ta magnetno-resonančna stimulacija dovedena do perfekcije. Dejansko, zakaj govorimo o magnetno-resonančni stimulaciji? Mnogo ljudi bo poznalo izraz pulzna magnetna terapija. Ne? Magnetno-resonančna stimulacija se razlikuje od pulzno-magnetne terapije, namreč uporablja povsem drug signal, ki dostavlja skozi cel signal snope frekvenc in doseže največji možni učinek na telo. In zato govorimo o nadgradnji pulzno-magnetne terapije. Posebna oblika je pa tukaj tudi vpliv na stres. Namreč ločimo dve obliki stresa. Prvi je situacijski stres. To je, ko nas avto povozi, pa odskočimo, da nas ne bo povozil. To je dejansko ta situacijski stres. Ta ni tako poguben in tako škodljiv za telo, ker se hitro pobirimo. Ne? Gremo na kavico ali pa na takratkega, pa je zadeva fertig. Ne? Ampak poguben je tist fiziološki stres, ki traja dlje časa. Ne? In dejansko pri naših napravah imamo en patent, ki mu pravimo biofeedback. Biofeedback senzor meri 6 različnih parametrov, ampak poglavitni med njimi je pa varianca, se pravi variabilnost srčnega utripa. To pa je kazalec, ki nam kaže razmerje med parasimpatičnim in simpatičnim živčnim sistemom. Se pravi, ali smo v stresu, ali smo povsem brez energije, mlahavi in tako naprej. In vedno skozi cel čas terapije nas vodi v tisto ravnovesje. Se pravi, če smo v stresni situaciji, nas bo poskušalo pomiriti. Če smo preveč brez energije, popolnoma mlahavi, nas bo spet dvigovalo gor. Da, in to meri med magnetno-resonančno stimulacijo. Med magnetno-resonančno stimulacijo in cel čas spremlja odziv organizma in temu primerno tudi cel čas terapije dozera jakost in način stimulacije. Se pravi, ljudje hodijo tam k vam ležat? Tako. Koliko časa pa morajo tam ležati? To je odvisno nekje med 8 in 16 minut dnevno, je dovolj. A ja, sem tu. Tako. In si narediš optimalno za cel organizem, se pravi, prekrvaviš telo, do vsakega organa, do vsake celice, do vsakega tkiva pripelješ tisto, kar moraš, se pravi, te hranljive snovi in pa kisik, ki je najbolj pomemben, in pa pospešiš odplavo teh odpadnih produktov. Zakaj je kisik pomemben? Vemo, da ko govorimo o skrajni težavi pri tem, je seveda rak. Ne? Zakaj? Vsi govorimo in se že nekaj časa pogovarjamo in zdaj spet prihaja ven na videlo, da rakave celice ne marajo kisika, ne? Da lahko preživijo samo v kislem okolju, brez kisika in tako naprej. V bistvu je to malo obrjena zgodba. Dejansko na tistem delu telesa, kjer ni zadosti kisika in so celice podhranjene s kisikom, začnejo mutirati in pričnejo anaerobno življenje, se pravi to rezervno funkcijo obrnejo in takrat pa proizvedejo toliko malo energije, da jih mora biti zaradi tega toliko več in se pričnejo nekontrolirano in nepravilno deliti in množiti. In takrat pride do pojava raka. Nina, kako pa potem magnetno-resonančna stimulacija vpliva na naše umske sposobnosti, se pravi na to zmožnost, kako se mi vsak dan spopadamo s stresom, da znamo fajn funkcionirati, ker pač ne, živimo v zelo dinamičnem času. Tako pomaga nam predvsem, da se sprostimo v kombinaciji z našim pravilnim umerjenim dihanjem, tako da skratka prej poskrbi, da se možganski valovi sprostijo pod 12 Hz in v tem stanju, ko so možganski valovi pod 12 Hz, smo mi veliko bolj učljivi in si lahko veliko več recimo zapomnimo. Se pravi, govorimo znova o tem, da stres je, ne moramo se ga izogniti, lahko ga pa obvladamo. Tako, lahko se z njim kreativno spopadamo. No? Ok, se pravi, v kolikom času pa opazimo potem recimo pri temu načinu stimulacije, da opazimo nekaj, aha, ok, zdaj pa tukaj vidim napredek in na kakšen način? Povsem odvisno je, v kateri fazi je, denimo, če gre že za bolezen, ne, v kateri fazi je ta, seveda, če je kronična bolezen že daleč napredovala, je potreben daljši čas, da to spet potem nazaj povrnemo. Ne. Najprej se učinki vidijo pri motnjah spanja, se pravi, ljudje dosti bolj mirno spijo, ne zbujajo se več po noči, potem pri glavobolih, zelo hiter učinek, se pravi, to govorimo o roku 14 dni, en mesec, ne. Drugače pa pri tistih hujših bolezenskih stanjih pa nekje od 6 mesecev do 1 leta
seveda pri bolezni, ki so se razvijale 10, 15, 20 let, je to zelo hitro. Ne? To je zelo hitro. Da začutimo. Ja, pa brez uporabe farmacevtskih sredstev in tako naprej. Se pravi, to je povsem naraven način spodbujanja cirkulacije v telesu. Ne? Pravzaprav gre spodbujanje telesa k samozdravljanju. Točno tako. Aktivira samozdravilne snovi v telesu. Še nobena ozdravitev se nikoli ni zgodila brez imunskega sistema. To moramo vedeti. Ne? Torej, aktivira te samozdravilne sposobnosti, ki so pa enormne našega telesa. To se sploh ne zavedamo. Ne? Kakšno sposobnost ima naše telo za zdravljenje? Za koga je potem takem primerno? Magnetno-resonančna stimulacija je primerna za vse ljudi. Prvič, za tiste, ki želijo preventivno delovati, da ne pride do razvoja bolezni. Seveda, če vsak dan sprožamo cirkulacijo v telesu, je to preventiva. Potem, pri bolečinah, tisti, ki imajo bolečine od glave do pet, težave s hrbtom, bolečine v hrbtu in tako naprej. In pa pri kroničnih bolezenskih stanjih, od alergij, od visokega pritiska, motenj spanja, stresa, težav s sinusi, težav s prebavnim traktom tudi in tako naprej. Potem ginekološki težav, recimo pred menstruacijo, bolečine in tako naprej. To? Ja, seveda. Ampak to so stvari, ki niso nič povezane med sabo, ampak vse so povezane s telesom, se pravi so povezane. Tako, tako, s cirkulacijo, ne. Potem recimo z krčnimi žilami, vensko cirkulacijo, potem pri težavah recimo tudi pri premajhnem delovanju ščitnice je zelo to recimo spodbudno, ne? Debelost recimo, ne? Ko sprožimo celično presnovo, začnejo celice kuriti hranljive snovi, ne? In dejansko ko poženemo ta organizem, da mora delati, da dela tako kot mora, seveda je tudi vsaka dieta lažja, ne? No, ampak to je pa tisto, kar jaz govorim. Midve Nina se bova zihar strinjala, ne, da lepota mora od znotri prideti, ne, se pravi, znotri morajo biti organi tudi zdravi, da zunaj lahko seva lepota. Tako, točno tako. Tudi, če bi midve zdaj pojedli en vagon solate, še zmer ne bi bilo to to, ker ne bi prišla mogoče do pravih lokacij, ker bi bilo preprosto preveč. Ne. In se, tako in seveda potem pa tudi pri koncentraciji. Normalno, lejte, da se ne more človek skoncentrirati, vkolikor je dotok kisika v možgane ni tist optimalen. Ne? Mnogo ljudi muči glavobol, ravno zaradi preslabe cirkulacije v glavi. Slaba cirkulacija. Ja, najlepša hvala za tale prijeten klepet. Evo, zdaj ste slišali, kisik je pomemben, pa prideti mora do ta pravih delov vašega telesa. Tako da za začetek globoko dih in izdih. Upam, da je vaša prekrvavitev super. Če ne pa, se veste, možnosti je mnogo. Hvala lepa za tale obisk, super je bilo. Okay.